Kot pravi direktor Toma, so vse njihove zmogljivosti polno zasedene, a dolgih čakalnih vrst za sprejem ni več. Vlog za sprejem v dom je manj, vendar pa ne beležimo nekega posebnega odhoda naših stanovalcev. Tako stanovalci kot njihovi svojci se v domu dobro počutijo. Ta je dobil novo podobo, saj so nedavno končali celovito energetsko sanacijo zgradbe. Krasno, resno moram reči, če bi kaj le rekla, proti bi se zlagala. Jaz sem zelo zadovoljna, sestra pa tudi. Tu je eno najbolj prijaznih osebi, kar jih jaz poznam do zdaj. K boljšemu počutju stanovalcev naj bi pripomogla tudi ukinitev 3 in 4 posteljnih sob v domovih, kar zahteva pred nekaj leti sprejeti nacionalni program. 4 posteljne bomo letos ukinili z nekim preureditvijo enih prostorov, potem pa ostane tisti velik del troposteljnih sob, ki jih moramo do leta 2021 ukiniti. To pa je zahtevna naloga. Ker bi zmanjšanje števila stanovalcev pomenilo dvig cene, ostajata le 2 možnosti. Ali gremo v dograditev, kar je treba tudi plačati, ker mora nekdo zgraditi na novo objekt, ali pa prenos kapacitet na neko drugo lokacijo, kot na primer v Semič. Tam skupaj s semiško občino že nekaj let načrtujejo gradnjo 60 posteljne dislocirane enote, vendar se, glede na dejavnike tveganja, odločitev v začetku gradnje odmika. Moja sodba čisto osebna, da bi bilo najboljše nekoliko let to idejo odložiti, ne pa da bi jo pozabili, ker se mi zdi, da enkrat bo ta projekt tudi realiziran. Kdaj pa je v veliki meri odvisno od pristojnega ministrstva, dodaja Krajnc.